imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. No, v tem drugem videu bi pa povedal o učenju preroka dr. Ura, sicer ga nisem posnemal, pa nijem z računalnika, da bi vam pokazal na Repentance Channel, imate itak pokažem tam, kjer predvajajo tudi v živo, ne, njegove učenja. Prerok dr. Ur, veliki prerok, ki napoveduje strašanske nezgode in udarja zemljo. In udarja ljudi z nadlogami. Kakor veste. Se tisti, ki bi mogli vsi ostali poslušati, itak ne. Zaradi tega, ker tisti poslušate, ki pač poznate kaj, ki vas kaj zanima, predvsem, ki vas zanimajo seveda duhovne teme današnjega časa, kje je danes Jezus in zakaj ga ni. In osredotočil bi se na temo, ki jo je imel, ki je v povezavi za knjigo očeta Jamesa Maniackala, Videl sem večnost in je danes govoril prerok dr. Ur o cerkvi, ki iz se bom našel, mislim, ne vem, sem dostkar povedal iz katerega evangelija, ne, ki zanemarja moč in samo na zunaj je cerkev, bom rekel, vidiš, da je cerkev. Kakor pravi evangelist, pozabil sem zdaj točno, ker sem verjetno prišel na njega. In torej je govoril, da lahko vidimo današnje cerkve, kako so, vidiš jih kot cerkev, vse vsi vidimo približno, kaka je cerkev, sicer so malo različne, seveda, kje v Afriki, ali pa tu v Sloveniji, ali pa recimo v Ameriki. Ampak apostol, ne vem točno, kjer nas opozarja, ne, da te cerkve so brez zanikajo Jezusovo moč. In tule bom iz očeta Jamesa pol, malo kasneje, grehi duhovnikov in teologov, tudi kaj je videl, še enkrat prebral. To mi je dal en župnik, je rekel, Ureš, ti boš to dal ven, zato, ker to je prepovedana knjiga. Vsi so se naslanjali nad očetom Jamesom Maniackalom, katoliška duhovščina, ko je hodil leta in leta sem v Slovenijo. Vemo, ne? Celo vprašali so ga o meni, da me najgrej vprašajo Svetega Duha, kaj bo rekel o meni. Mislim. Dobro, itak. Aha, mimo grede, ne? Ker so se nekateri se obregnejo itak od mene, ne? Kot samo oklicenega preroka Levijevega sina, kar je itak vse res, ne? V končni fazi vidimo, da sem tudi eden izmed sodnikov, ki jih je Bog postavil, da sodi. Ne ljudi. Ampak ene druge teme se mislim dotakniti, ne? Še prej, ki sem se jih spomnil, ne? Nekateri tak po zobih nosijo. Jaz nisem dal ven, da sem Jezusov, vse poznajo to semčari, ko so telefonirali v Ljubljano in tak dalje. Da me Jezus uči, ali da sem eden izmed vicev. Jaz tega nisem dal ven. Zaradi tega, ker sem vedel, da so vsi okoli mene svinje. In Sveto pismo in Jezus jasno uči, ne mečite svoji biserov s svinjem. In kaj se je pokazalo? Točno to. Noben ni bil vreden, da bi bilo kaj povedal. Niti eden. Niti en. Torej, to je izključni in sem Bogu prepustil. Bog, ko bo pa čas, le, če pa v tvoji voli, pa to ti naredi, da bo pršlo van. Ne jaz. Jaz ne bom. Zame so vsi svinje. Niso vredni, da je mečem svojih biserov, kako nas uči Jezus. Torej, kaj se je dogajalo? Katoliška cerkev Nadškofija Ljubljanska je ven dala, da se me Jezus uči. Ali da sem eden izmed vicev. Kar so potem nekateri semčari tudi to pričevali in telefonirali gor. In potem se je začelo to udbino preganjanje, to je zdaj od tega, ne vem, recimo 11 let približno, in to, kaj se je pol dogajalo. Prej so me imeli zaradi tega, ker jim so me imeli tak, bom rekel,
Ne, gledali so name, ne, kar fajn so gledali name, ampak iz drugih razlogov. Zaradi tega, ker nisem hotel njihovega denarja pokvarjenega. Ker nisem hotel njihove pokvarjene igre. Ker so vedeli, da sem vam za boljšega od njih. In ker sem vam za boljšega od njih, ne, ta, ne pokvarjenega. Se je, mogoče bom kdaj sicer povedal, vsi tisti se na itak kasajo, mislim, to jih je pa itak ogromno, pa to ne moreš verjeti, ne? Mislim, to ljudje ne bi mogli to sploh verjeti, cel sistem imajo in tako dalje. In itak tega ne bo niti poslušali tisti, kjeri bi mogli poslušati, ne, tako da nema veze. Frečujem za večnost, kot Jezusov, priča Jezusovega povratka. Eden izmed sodnikov, ki jih je Bog postavil. Očitno, čeprav se mnogim to ne dopade, pač. Njihov problem. Mene niso oni poklicali, mene je poklical Jezus Kristus. Kakor vemo, kakor sem že dal povedal zadnjič, me mislijo pospraviti z radioaktivnim polonijom, ne? Itak da jim ni bilo dost, da so me šli že, se sem itak povedal, že te kar nekaj primerov. In kako mi je bilo pokazano, da bojo v teh časih, ko sem bom dosti tak premikal, da me bodo sploh napadali. In zadnjič sem mogel, dvojne sanje so bile potrditvene, sem bežal pred radioaktivno in pol meni angel moj, kot da se zdaj z vami pogovarjam, ne, se nisem niti spal, ne. Hotel sem spat. Dobro, spat sem hotel, ne. In on meni skus. Radioaktivni poloni. Pa dobro, vse sem slišal, dobro, vse sem slišal. Ok, zapomnil sem si. Radioaktivni poloni, še enkrat hvala, angel. In angeli si, ki vas je Bog poslal, da ste z mano. Hvala, da me opozarjate. Tudi vi. In da me čuvate. Da bomo vsi delamo za Boga. Torej, da jim ne bo ratalo. Da bi me pospravili, kakor oni mislijo, da me bojo pospravili. Ne? Torej, kje sem končal? Aha, tam sem končal. Torej, nisem jaz dal ven, je vsi lahko to, lahko to, to so govorili, ne, tako so klicali, bla bla, nisem to jaz dal ven. Nadškofija Ljubljana je dala ven, da je Jezus zmaral, da me Jezus uči. In še celo več, še en videc prej, ko je rekel tista župnik, ki je bil 11 let nazaj v kliničnem centru, da oni so vedeli, da Jezus nekoga uči, ampak niso vedeli koga, ker so sporočilo dobili, pa zdaj pa jaz sem pozabil, ker ga je on rekel 11 let nazaj, od enega nekega karizmatika, ne vem, kjer je bil, in sporočilo, da je Jezus nekoga uči. Da, mene uči, ne? Absolutno. In vidimo kako. Da sem za prorokom doktor Urjev. Da vam obrazložim, kaj se dogaja, da je Elija tukaj. Da sem jaz, da imam tako učenje enega izmed Levijevih sinov. Da se dogaja in se bo dogajalo točno to, ko jaz povedam. Kar ni težko, ne? Mislim, da je to v bistvu na meni ni res. Ne? To, ni nič na meni. Nisem jasno viden, ne? Niti nočem biti. Če mi pa Bog pokaže, to je pa druga zadeva. Ali pa če me angel pošle govori nekaj minut. Radioaktivni poloni, ne? Zato, ko nisem imel zadost. Dobro, okej, dobro, ni me pustil niti spat. Ajde, dobro, grem za računalnik pa pogledam, kaj je še več o tem. Sem rekel, pa se vem, ja, radioaktivni poloni. Okej, dobro, pustim spat, grem spat. Torej, na srečo imamo tudi angele, varuhe. Torej, ljubljanska nadškofija je dala to. In ne jaz. Jaz sem to itak Bogu rekel, da če bo hotel, ja, če pa ne, pa ne. Vse. Ampak enkrat itak veš, da ko ti Bog kaže, da še enkrat itak šel ven, polo pa itak grozno. Ne, pa mislijo, da bo kaj. Da se bojo spet naslanjali, tako so se naslanjali na vsemi vici. Konec je. Čas sodbe je. Čas sodbe je. Obdobje sodbe je. Elija je tukaj.
Jezus Kristus ga je osebno meni pokazal. Z njim je duh Elije. Prerok doktor Vur, z njim je duh Elije. Vidimo kako se vse izpolnjuje, kako udarja. Veliki prerok je napovedal eno leto nazaj, kaj se bo v Izraelu dogajalo, več tisoče raket. In je tudi zapovedal zmago Izraela nad Hamasom. Aleluja! In potem lahko tudi vidimo, zakaj se ne morejo kar tak naslanjati. Duhovščina odpadla. Na gnusna duhovščina katoliška. In zakaj, kako so me nekateri hteli celo, kaj se mislimo, gardi, te pa tak in tak dalje. Mislim, da se to moje stališče itak znano. Absolutno proti, ker je itak vodeno od tajne službe. Poleg tega ni pa nič slovenskega tukaj noter, ne, samo navidezna neka tista kao. Odzade so precej drugačne igre. Torej, potem vidimo lahko, ne, ja pa, naprimer, vse to so zanimive vprašanje, pa zanimive teme, pa bom kar povedal, sem ni problema, vse to je itak pravilno, ker mi bi tudi drugi rekli, Uroš, okej, dobro, ne, vse to pismo piše, Levijevi sinovi pridejo pred gospodovim drugim povratkom, Elija pride pred gospodovim drugim povratkom, ampak zdaj, ne, človeško logično razmišljanje je, ti rabiš neko vojsko, ali kaj? Ja, seveda, ampak ne tako, ko si ljudje predstavljajo. Pa ne tako, da bom dal podpore neki gardi, pa neke ne vem čemu se mu dam podpor, dam edino samo legalnim strukturam države. Pa še to hudo zelo omejeno. Ker ne bom dal podpore za to, ker je Janša mislil dati 1 milijardo vkrast v slovenskemu narodu, nam vsem za njegovo privat vojsko v tujini. To več ni, to ni nobena, da bo Bukovec Uroš dal slučajno kako tako podporo, vam kveče mu rekel, lejte te, itak, ne, kakor veste, ne, SDS, NSI, mi volilci, ma vi vas bomo skenslali, desničari, sem vam že rekel, in mislim, da se celo šal, že, ma ne vem, kaj, ne, se sem že napakrat bil na kurničko, ne, da, ali pa pri Sveti Trojici. Pri Sveti Trojici sem sigurna, to 100%. Rekel, da razdelujem celotno duhovno in to na desni strani razmišljanje. To se mu absolutno zgodilo, se Jezus me uči itak, ne, pa še Sveto pismo, ne. Če veruješ, da se bo zgodilo, bo se ta gora premaknila. In kaj je tukaj za debatira? Kaj? Jaz, ko sem z Jezusom, ko je pršel, pa vse se dogaja, mislim, kaj je tukaj vam jaz za dvomit? Je pa en drug problem. Seveda. V čem pa bi bil smisel, da pošle Bog neke Elija pred njegovim ponovnim strašnim povratkom, ker to je strašni, to ni prvi Jezusov prihod kot učitelj, to je zdaj drugi Jezusov prihod iz Malahija, strašni. Torej, v čem je zdaj bistvo? Bistvo je ravno v tem, ko učim, da iščem, no in potem sem iskal to mladino, ki se bodo, ki bojo imela sposobnost borbe duhovne. In to je tista vojska, katera se spostavlja. To je tista vojska, ki bo imela vero in bojo demonsko razbijala vse. Ki katoliška duhovščina zaradi določenih razlogov, kakor vidimo, bomo potem tukaj, kar to bom potem še enkrat prebral, no. Ali pa grehi duhovnikov in teologov, od začetka Jamesa Manetskala, pa lejte, ne bom zdaj vse prebral, ne. Bom samo tukaj en del, ki mi je takoj pol na, tak na oko, da vidimo. Iz Ezekiela 34, 1 in 6.
O pastirji, tako govori Gospod Bog, gorje Izraelovim pastirjem, ki pasejo sami sebe. Katoliška duhovščina, ne? Ali niso pastirji dolžni pasti črede? Mleko uživate, za volno se oblačite, tolste živali kolete, črede pa ne pasete. Oslabelih niste krepčali, bolnih niste ozdravljali, polomljene niste obvezovali, razkropljenih niste vodili nazaj, izgubljenih niste iskali, temveč ste jim gospodovali strdno in nasilno. Tako so se razkropile, ker ni bilo pastire in postale plen poljskih živali. Razkropile so se moje ovce, blodile so po vseh gorah in vseh visoskih ribih. Po vseh deželi so se razkropile moje ovce, pa ni nikogar, ki bi jih se zmenil za nje, nikogar, ki bi jih iskal. Zanimivo, gledajte, razkropile so se po visokih ribih. Torej včasih, ko Slovenci niso hodili še tako v hribe, kot danes hodijo, ne? Razkropile so se seveda po visokih ribih, pa še... Duhovniki grejo na kolesarje, ne, pa vse posobne, pa pohrebi. Tako, za... Absolutno narobe. Torej, ne, in pol... Čem je pol bistvo? Je bistvo je ravno v tem, da se usposobi tisto, kaj bi Bog uči. Tisto, kaj je bistvo začela tista gospodična mlada, ne, ko je spoznala... iz te zgodbe in ki jaz točno to namravam. Tako mladino začeti učiti, da spoznava in tako mladino iščem. Da bojo duhovno vse odpalo. In to so slovenske Ivane Orlanske, in fantje slovenski, ne vem, če bi rekel Levijevi sinovi, ker ni nujno, da so, ali pa je nujno, da niso, ampak recimo borci proti zlu na pravi duhovni ravni. Zanimivo tudi zaradi česa, zdaj mi je palo gli slučajno na glavo. Ne? Včasih so za sveto hoste hodili okol, vse posod, župniki po procesija, da ne začne. Drži, če vidiš, da hodijo samo okoli cerkve, enkrat na leto. Včasih, ko je bila kuga, so molili pa za sveto hostijo okoli, pa je v parih dnevih je več ni bilo. Taka so pričevanja, zapisi. In to je bilo tudi res. Danes več ne. Torej, treba spostaviti vojaško duhovno strukturo, ki se bo znala boriti na duhovni ravni. Ne morajo tega duhovniki pač. Nimajo tega znanja. Kakorkoli. Pa ne nujno, da je zdaj, da ga imam jaz zaradi samega sebe. Ne, seveda da ne. Drugo je, da zaradi učenja Boga. To je druga zadeva. Ne zaradi samega sebe. Torej, če se malo še vrnem, kaj se je pol dogajalo, ko so telefonirali gor, če je Jezus res z mano, da so to govorice? Ja, oni so vedeli, ker so oni to razširili. V Ljubljanski nadškofiji. Po meni, če ne bi Bog to dal ven, kadarkoli bi hotel. Ne vem, če bi vi bila kaj izvedli. Drugo je, kaj bi bilo, da se mora tista Božja volja, da se mora Božja volja izpolniti, ampak... In potem, kaj mi je vse pokazano, da se bo izpolnilo. Ampak treba izpostaviti, če ne bo še hujše. Se vidite, kaj se dogaja. Če ne, se pogledajte v zgodovini, kaj se dogaja.
Bom se stavil, no, na hitro, mogoče se bom bolj spomnil. Ko sem rekel za učenje proroka dr. Burja, ki je imel enako kot oče James Manetskal, zdaj pa. Aha, spet sem tukaj videl. Zelo pomembno zadevo, mislim, pozabim pa včasih itak najt, ne, iz Malahija 2.1.3, ko sem že govoril o tem, kako, in oče Jeff se je pa itak napisal, kako je to zelo pomembno, da je Bog preklel vse. Malahija 2.1.2, berem, začeta Jeffsa knjige. Le naj se nihče ne pravda, nihče naj ne opomni in tvoje ljudstvo bo kakor tožnik duhovniku. Ja, vidimo danes, da mnogi tožimo duhovnike. Mnogi, skutom fide, mnogi. Spotaknil se boš po dnevi, spotaknil se bo tudi prerok. Absolutno. Kot eden izmed prerokov konca časa. Eden izmed. Pri tebi bo noč in ugonobil bom tvojo mater. Zanimivo. Jaz mislim, da se bo ta prerokba. To moram pa razmisliti tudi, kaj se dogaja na tej ravni. Moja mama, ki je poslušala te lokalne nagnusno udbaško zadevo. In to so ljudje tukaj, ki res ne se hecam. Samo reka sad, se bojo poslušali, oni tako poslušajo. Če se neka sate igrate v peku. O te moje sosede, ta bliže, ki to je. Te ljudje, ko delajo za udbo, za tajno policijo, to je grozljivka. Da ne govorimo pol itak vse ostalo. Ampak nekaj nisem še razmišljal, kaj zdaj berem. Bog pravi, spotaknil se bo tudi prerok, vejca, pri tebi bo noč. Kje bo noč? Kaj je mislilo s to nočjo? Pri tebi, torej pri meni bo noč. Kaj je mislilo s to? Ali to upam, da je mislilo za to tisto, kaj sem je že dal čez, ko sem govoril od 18. leta, pa kako je bilo to grozno. Pol meni, oj, se nekaj, kaj bom jaz mogel trpeti, do 50. leta cirka, pol pa izjemen spon. Izjemen. Upam, da je že bilo, ne, da ne bo to. Ker kaj pravi, dalje Bog? In ugonobil bom tvojo mater. Torej, moja mama je izključno v tem stavku navedena. In kot ena izmed teh, ki bo Bog ugonobil, zanimivo, noče sprejeti Jezusa, sprejme vse te udbaške direktive, katere je tale ena daje, kaj morajo z mano in kako naj z mano ravna, da seveda pol prije določen moment, ko jaz rečem itak, zdaj je pa tega konc, dost. Kaj pravi Bog? Danes se moram tukaj staviti. Mislim, čist slučajno sem na to naletel. Ugonobil bom tvojo mater. Draga moja mama, Bog jasno te upozarja po svetem pismu. Mislim, da je bodo dali to, da si pogleda, pa se ona to pogleda. Kot enega izmed prorokov, kot enega izmed Levije, bih se nov, kot enega izmed tisti, s kateri sem spravil kot dr. Vuljem. In celo kot enega izmed sodnikov. Še to vprašanje, če samo slovenskemu narodu, prej evropskemu, sem ko pa samo slovenskemu. Prej. Draga moja mama, Bog pravi, da te bo ugonobil po današnjih unih, ni nič čudnega.
Moja mama sovraži Boga. Moja mama je XY krat letela van iz hiše, ko sem jo začela oče nas moliti. Povedala mi je, da je obsedena. In dejansko, jaz sem jo povedal, se zubi, tako so mogli še itak povedati o tej Jezabeli, ne? Ker sem jo gledal. 2-3 minute. Pa je pa počasi zginila. V tem svetu, ko je praktično nadnaravno enako, skoraj enako, ne moram mi tak reči, da je to. Recimo 99% časa sem v tem, ampak vsaj 1% ali 2 ali 3, ne? Sem pa itak v nadnaravni zadeva, ki, ljudem, ki so narodu ljudem prekrite. Draga moja mama, lej, nujno se spreobrni, ker če me, Bog pravi, da te bo ugonobil. To ni dileme! To je napisano v Malahiju 2.1.2. Malahija 3 se je izpolnil, in tak se to zdaj izpolnjuje. Malahija 3, 3, 4, 5 in vse od trojka naprej se izpolnjuje z mano in s prorokom dr. Urjem. Sem že itak povedal, že veliko krat. Hudok se kasali. Hudok. Sploh ne vem, če je to možno, če to možno odpraviti. Res ne vem, nimam pojma. Mislim, ne da nimam pojma. Če je Bog rekel, da bo ugonobil, ugonobil bom tvojo mater. To nisem jaz rekel. To je Malahija piše. Evo, oče James je napisal na strani 57. Evo. Torej, čigavo mater bo pol ugonobil? Od kerega? Od enega Lojska? Od enega ne vem koga? Kdo govori te stvari? Kdo govori o Jezusovem povratku? Kdo kriče? Zdravljajte stan za gospodo! Zdravljajte stan za gospodo, ogabno ljudstvo! Ogabni ljudje! Ogabni vsi, ki vas vodi udba! Ogabno duhovništvo! Kdo kriči? Ni vas strah? Ha! Boste videli, ko boste končali v anarhiji in pobijanju, pa vaši vaši, zmotil sem se. Moji otroci ali celo moji vnuki skupaj z vašimi otroci in z vašimi vnuki. Zaradi vas, gnusove, gnusove vsi po vrsti. Izjeme. Redke izjeme. Ki ne prijete k Bogu, ne? Ki ste kao katoliki. Kao katoliki napisani in katoliki so itak najslabši. Pa vi ste najslabši. Katoliki. Vi ste najslabši. Vi mene vremete. Dobro, vse to tisti, ki poslušate, pa mene poslušate, pa probajte pa kaj drugim prenest, ne? Če se koga kaj prime. Najslabši. Te mi je itak preveč, ampak samo omenimo, zaradi katoličke duhovčine, ki več ne omenja in ne uči, kako je pravilno. In im reč, pa kaj hodite v cerkov? Pa kaj hodite v cerkov? No se preveč doktor Burjeta imel, ne? Navrli so v cerkov in oče James Manetskal je napisal, ne? A zaničujejo moč Boga. In apostol nas uči, merkajte se tisti, ki zaničujejo moč. Merkajte se, čuvajte se. Stran, ne, celo piše stran 5 od njih. Nisem še točno najdu, ki ja, mislim, zdaj, zadnji sem prebral, ne? Stran 5 od njih. Kdo vam kriči? Ali kaj ste bi mislili, verjetno, no? No, veliki, veliki, mimo grede, ne? Veliki sodnik Samson, ne, je ubil mnogo ljudi. Ne? Filistejcev. Ne? Zakaj? Zato, ker so bili brezbožni. Tako so danes. Znaš drugač? Elija, ki je včasih omenim, ne? Pa sem se spomnil, župnik Pavlaković je bil iz Starega trga. Ne? Starejši župnik je bilo pač vidi, ne? Duhovništvo je v Rasulu.
Bo kaj je in je nekajkrat rekel, se ne vem, če on gleda moje videe, verjetno ne, verjetno mu nisem nič povedal niti o meni, ne. Ampak včasih je maševal, pridel še v Črnomelj, pa v Semiče, pa nadomeščal tako, ne, ker je iz tega konca. In je rekel, večkrat sem ga slišal, ne, jo, Bog, pošli Elijo, da daj nam duha Elije. Jaz sem si mislil, joj, gospod župnik, se vi verjetno ne veste, kaj prosite, ne? Ker duh Elije je duh sodbe. To je duh Levijevih sinov. Ko pride pa duh sodbe, pa začni umika. Je konec. Elija je dal pobiti 42 otrok. A takega duha bi vi hoteli? Duha Elije, ki pošle dve medvedke, da pobije otroke, zaradi tega, ker so ga mu rekli, da je čelav. Takega duha, takega bi vi imeli. Ma ne, ne bi ga imeli, seveda, da ne. Jaz nisem na nobenega poslal, pa je, vidimo, kakšen halo je. Pa seveda, najenostavneje se to vse ignorira. Torej, zadeve so hudo resne, kakorkoli jo pogledam. Mislim, vsaj tisti, ki mene poslušajo, pa ki vidijo resno zadev, so hudo resne. Drugo je, da pol še tisti, ki nekaj več vejo, pa vejo, kaj vse prihaja, rečem počas, počas, počas. Res se bo vse zgodilo v naši generaciji, res ne bo treba čakati 50, 100 let, ampak res bo zelo kmalu, ampak ne moremo pa leto, dve, tri, pet, ne moremo, to ne gre tako, vse se mora spomniti, kaj sem videl. In videl sem še prej množično prihajanje, anarhijo, pobijanje in totalno sušo. Totalno sušo in tiste bolezni, ko je prerok doktor Urban, mislim, da je eno leto nazaj, udaril v svet, ko je povedal, kakav bo ta kožna bolezen. In o tej kožni bolezni sem jaz že itak govoril. Poleg tega, da, kakor vedno omenim, da ne pozabim, nikakor, da sem sodil zmasakriranje katoliške duhovščine. Sodil! Bog me je prisilil, da sem sodnik katoliški duhovščini! To pa itak ne gre. Torej, kakšnega duha Elije bi nekateri hoteli? Veste, duh Elije bo rekel, če je rekel, če bo rekli čelape, čelape, če bo rekli bukove curoši, no, vse, to so pa zelo podobne zgodbe, ne? Recimo, da je zgodba zelo podobna, kot svetopisemska, ne? Tam so ga ene otroci mu rekli, da je čelap i ole dva, dve medvedke, pa video, lejte to, te medvedke, na njih, pobiti. Ker ne vejo, kaj je sveto, kaj se dogaja. Nekaj so o meni začeli pol kontra, pa take zadeve, ne? Kaj sem jim mogel soditi? Zmasakriranje! Zgodba je, po moje, če se dajo čisto praktično zelo podobna, ne? Zmasakriranje katoliške duhovščine! In še povedal sem, ni Bog dal zmasakriranje katoliške duhovščine zaradi preroka doktor Urija. Zaradi preroka doktor Urija piše sveto pismo čisto jasno. S tistim, katerim bo duh Elija, pa vemo, da je to s prorokom doktor Urijem. Ker se to vidi potem, kje je Jezus, kje so ozdravljenja, kje se dogajajo znamenja, čudeži, prorokbe. To je že jasno iz svetega pisma. Dežela bo udarjena za prekletstvom. In vidimo, kakšen je narod.
Pa ne, da gre do nebesa, ne gre do nebesa. Gledaj, tako je podobno kot z mojo mamo, ne? Ko piše tukaj noter, ne? In koga piše? Še prej omenja preroka. In piše, ugonobil Bog tvojo mater. Bog, ne jaz. Bog pravi. Malahiju 2.1, oče James Manet Skal je napisal. Evo, v istem stavku, spotakni se bo tudi te prerok, pri tebi bo noč. A Bog se usmili. Če pogledam vse okoli mene, je itak tema, ne? Še moja hčerka je tak dalje, mislim, njihovo razmišljanje je tak dalje, ali duhovna pot, mislim, ja, kaj ne rečem? V istem stavku. Ugonobil bom tvojo mater. Lede, to se bo izpolnilo, draga moja mama, drage semčevike, koli vsi ostali, Bog bo to izpolnil. Bog je bo ugonobil. To mi nobene dileme. To jaz ne dvojim. Jaz ne dvojim Boga. Ne vem, če se to sploh da rešiti. Pojma nima. Kako bomo... Torej, zakaj bi mogla biti, zelo zanimiva je ta povezava, ne? V istem stavku, od preroka mama more biti, torej, kaj? Čista anti-Jezus. In tudi je. Moja mama je čisto kontra. Hudo obseden. Ampak to so itak večine, pa ne verjamejo, ne? Ma itak se, od teh od baških do vseh ostalih, pa itak je čez za bele vode, so se obsedeni, samo itak ne vidijo. Ljudje tega ne vidijo. In se ne borijo. O tem bom še mnogo razmišljal in govoril, o točno o tem stavku. V istem stavku, z prerokom, ko ga Bog omenja, pravi, ugonovil bom tvojo mater. Ja, to se bo zgodilo, seveda, to se je zgodilo tam enim, ali pa se bo zgodilo pa čez tavžem tlet drugim. Ma ne, to se dogaja zdaj. Mi zdaj to živimo. Ne verjamete? Vse tisti, kjer poslušate, itak verjamete. Večina tisti, kjer poslušate, eni da pa zaradi drugih razlogov. Tisti, ki da drugi razlogov, kesajte se, resno se kesajte. Ker grete v sramoto. V večno sramoto grete. Vam je jasno? Ni? Prav, briga mene. Mislim, jaz se pa sigurno ne bom sikiral zaradi tega. Pa ne bom se. Dvomim, da me bo Bog prisilil, da se bom zaradi tega sikiral. Ne bom se. To ni duh sodbe. Ko je dal Elija, je dal pobiti tiste daco in pobiti je dal še tisti 400 ogabnih tam odpadlih tok in tako da bi dal danes praktično vse. In kdo so krivi? Duhovniki, ne? Ker sem itak v tem istem kontekstu jih omenja oče James Manet Skal, Malahija, ne? In tudi jaz. Pozabil si postavil svojega Boga, ne? Oh, grem, berem dalje, ugonobil bom tvoja mater, ajde, berem stavek dalje. Moje ljudstvo propada, ker nima spoznanja, ker si ti zavrgal spoznanje. To govori o duhovniku, seveda, v tem istem kontekstu. Ker si ti zavrgal spoznanje, bom jaz zavrgal tebe, da ne boš več moj duhovnik. Pa čisto jasno je. Pa čisto jasno je, da sem mogel soditi te katoliške duhovničine. Ja, pa mogel sem soditi. Tisti, ker se spoznavali pa to Malahijo celo, kaj pravi. Se niso še niti do konca niti pršo, ne? Kaj Bog pravi. Lejte, mogla je biti sodba. Se zato me je pa presilo, mi je nilo tako videnje, ko Eco na Glauberu, Eco na Glauberu, ki se za nas moli v nebesi, ko je imel videnje, ne? Zmasakriranje.
katoliška duhovščina Vatikano, pa pol čez kakšen 2-3 meseca je naš posporočila naša mati Marija, rekla, pa se ne bo samo zmasakrirane v Vatikano, bo še marsikje druge. Torej, če je sodba, ko je sodba, ko Bog nekatere posameznike uči v te sodbi, te borbe, potem je jasno, da mora biti, da se mogo soditi. Izven mojega, čeprav sem jaz vedel, kaj Bog dela, koliko me uči, meni bo čisto jasno. Ampak hotel pa nisem. Ker to ni v te naši človeški logični miselnosti. Ni. Daleč nad mojo miselnostjo. Ampak kljub tem, sem mogel pa soditi. Ne boš več moj duhovnik, ne? A ne, itak že, kaj mi je Bog pokazal, da več itak ne bo se čalo. Benedikt 16. papež, ne, ko je bil še tam Škof Ratzinger pa uno pred drugim vatikanskim koncilom, sem isto dal po videih, je rekel, lete katoliške cerkve tako, kako je, ne bo več, duhovnikov ne bo več in tako dalje, te, take, ki jih poznamo. Kako je to vedel? Mu je Bog pokazal tako meni? Ne, ja je bil tukaj inteligenten. Zgleda. Zgleda, da je bil bolj inteligenten, kot sem jaz, no. Jaz se zaradi določenih razlogov, ki mi je Bog oči, seveda imam za veliko bolj inteligentne kot drugi. A vprašanje pa, kaj je mojega, vedno. Da ne boš več moj duhovnik, berem dalje. Pozabil si postavo svojega Boga, tudi jaz bom pozabil tvoje otroke. Zopet Ozej 4:4-6. Seveda. Pa kako vam ni tem Slovencem jasno? Kako? Kako ni jasno? Kako ni jasno? Kako tem duhovnikom ni jasno? Kako ne boste kričali? Vete, jaz imam otroke. Mnogi imate otroke. Imeli bomo tudi vnuke. Ne, če bo Bog dal. Bog jih bo že dal, če ne bojo splave delale. Punce. Ubijale svoje otroke. Ne govorim samo za se, govorim za vse. Zgrim za vsa dekleta. To ni, če bo Bog dal, tako kot je bilo ponavadi, ko je pa res Bog dal, kaj je bila Božja volja. Danes je, če ne bojo ubijale svoje otroke, ne pa Bog da, pa jih pa še ubijejo, ne? Tudi jaz bom pozabil tvoje otroke. Ja. Kaj veste kako sem na tisto vedenje, ne? Ne dolgo tega nazaj. O totalni, pa ne totalni, ni bilo totalno, ni bilo črno, ne? Bilo je temno, temno, temno plavo. Ampak res temno, ampak glih toliko, da ni bilo črno. Glih toliko. Pa potem nekateri so začeli spoznavati, ampak jaz sem že takrat gledal svetost. Jaz predvidevam, da bo to po moje smrti. Fizični, seveda. Torej, pol ne bom šel pol v večno sramoto, tako kot gledajo te razne odbaški pa take, ki so zavrčali, pa ne, mislim, to se bi... Moram se vrniti spet nazaj, ne. To se mi postavlja resno vprašanje, kako to, da je resno moja mama tako pol odvedno anti-anti-una. Ali je zdaj... Ko Bog pravi v svetem pismu po apostolu, zakrkne tudi ne tako možgane, da je to tako, ampak v istem stavku, ko omenja preroka, omenja ugonobil bom tvojo mater. Absolutno se nanaša na moje mamo. To ni nobene dileme.
To će misli da je Kerdi nema pol brzeza, pol najnega posluša. To je, če ne ve, kaj je predlog doktora War, kaj se dogaja, kaj, to je to brzeza. Nema smisla. Berem naprej. In zdaj zapolne za va, zapoved za vas, duhovniki, če ne boste poslušali in če se ne boste vzeli k srcu, kaj se bodo? Kaj se bodo? Hudo dvom. Izjemno redki posamezniki. Ama berem naprej. Da bi dajali čast mojemu imenu. O, spet smo pri tistem, evo, ko sem prebral. Čast mojemu imenu. Ne? Mislim, čast njegovemu kot ne samo imenu, ker Bog je vse prisotno, torej grška beseda ali pa celo hebrejska je bila ne samo ime, ampak bom rekel vse enosti. To je spet zdaj slovenski prevoz, treba zdaj vedeti. Ne? Enosti, bolj pravilno ko imenu, govori Gospod nad vojskami, pošlem prekletstvo nad vas in preklejem vaš blagoslov. Torej, duhovniški blagoslov pravi Bog, da bo preklel. Pa pravi naprej, lete, preberte si. Pa pravi naprej, saj sem ga že preklel, ker si niste vzeli k srcu. Pa Bog že itak in tem duhovnikom prej pove. Da jih je že preklel, ker si niste vzeli srca. Lete, dajte tem duhovnikom povedati, da so stvari resne, da boljše, da poslušajo, kaj jaz govorim. Boljše. Pa ne boljše, edino pravilno. Ni druge pravilne poti. Je ni. Ne obstoja. Ali učenje, poslušajo učenje na gnusnega patra pija, kakor veste. Po tistem, ko sem dal, kako je imel tam predavanje v cerkvi, ne? Ob sveti maši, kako na gnusno predavanje. Duhovniki to daje, gospod Bukovec, ne? Lejte, tu imate link, pa si poslušate, kako predavanje krasno je imel. Pa večjega satanističnega predavanja še nisem nikdar slišal, so se videli naredili dva na to temo. Seveda, apsolutno tudi kontra, kaj nas naša mati Marija uči. Torej, stvari so hudo resne. In tudi predlog doktor Umori je imel na to temo. Da vidite cerkev, zanikajo pa Jezusovo moč. Pa kaj ima? Kaj zanika? Zdaj sem itak povedal, ne? Da sem to razdelitev itak duhovno klical, da sem itak že vse, da težko je zmeriti, ne? Lažje bo zmeriti, ko bo potres semču. Ali pa če jaz sem ga semčkem delo videl. Ampak jaz mislim, da je v tom Črnomel vsaj še malo več streslo. Pa tisto gnusobo upodovitev, ne? Še povečali so vam, gledajte, 666 našega Boga Gospoda Jezusa Kristusa je ta nagnusna vatikanska duhovščina z patrom Rupnikom nagnusnim satanističnim duhovnikom. Je naredil Jezusa Boga ne v zlati podobi, v zlatem itak, ne, ker dreka se ne bo noben klanjal, ne. Ampak tista zlata podoba iz Daniela. Boga Jezusa Kristusa kot zver. 666 desni roki. Da je še ena gospa, ko je to videla, je rekla. Ja se sem videla dve šestice, ne, se to je verjetno vsak vidi, ne. Ampak pa nisem vedela, kaj to pomeni, ne. Ni videla pa tega deformacije prsta, deformacije telesa in, ker je celo telo pokvarjeno, sem že točno o tem povedal tudi, zakaj. Temačne oči, ne, jasno pišejo apostoli, ne. Če so tvoje oči temačne, je celo tvoje telo pokvarjeno. A se vidi povezava. To je to, ta nagnusna duhovščina. Kaj naredi? Nič! Nič! Kaj ti radi? Kaj mi radi?
da sem jaz, ne vem kaj, prizanesljiv ali kaj, ali... Tako kot so oni poženščeni! Poženščena duhovščina! Vete se, Bog je itak rekel, ne, da vas je prekljel in vas vas blagoslov, ja, otroke bo pozabil, ja, mojo mater bo ugonobil, ja, očitno, mislim, potem, kaj jaz danes vem, in kaj sem jaz gledal vsa ta leta, je to... Je to to! Jaz sploh ne vem, če se da to odpravi, sploh. Ne vem. Ne vem, če je to sploh možno. Zakaj Bog pravi v istem stavku z prorokom ugonobim v tvojo mati? Mislim, to bom mogel jaz precej razmišljati. Ampak ne vem, če bom glepršil kot do tega, kar je itak Bog povedal. Mislim, da ne. Mislim, da ne. Stvari so hude. To je čudno, ne? Če bi na naše otroke res Bog pozabil. Ja, le. Ko da otroci pa niso na Boga, ne? Naši, ne? Ali že njihovi starši. Mislim, pa dejmo vsaj taki, ko sem jaz. Pa vsaj taki, tisti vi, nekateri, ki me poslušate. Vsaj mi kričimo. Zravnajte se za Gospodu! Zravnajte se za Gospodu! Ne delajte kompromisov. Ne delajte gnilih kompromisov. A res je, idealisti moramo biti, sem vedno v pogovoru, ne tudi omenil nedolgo nazaj. Ampak ona stara jugoslovanska po onej pesmi od Zdravka Čoliča, ne, za ideale gino budale, ne, in pol jaj, ja, ja, moraš biti, ja, točno to, za ta svet moraš biti budala. Mislim, da Zdravko Čolič to poje. Dobro, jaz sem že 50 let, pa se še malo spomnim tistih časov. Ne? Ker drugi imajo rajši denar, vodstvo satana in tega sveta in podrejanje in leporečanje za vsemi ljudmi. Mi ne rabimo biti taki. Pravzaprav. Jaz niti nočem. Jaz vem, da mnogi tisti, ki me poslušate, niti nočete biti taki, ko so drugi. Ker vidite, da je to narobe. Ampak pa zato so pa tukaj, da vas tudi opogumljam. Da kričite z manovre. Kako nam je naša mati Marija rekla, ki je mogli duhovniki, mar si kaj pa. Vemo, da bo zmasakrirana, ne? Vemo, da Bog pravi, da itak te duhovnikov ne bo in pa se ni čudno, da se jim mogu soditi. Ni čudno. Pa pol ni čudno, niti tisto, kar nekaj let nazaj, ko sem že itak že prej povedal, že pred tem, ne, da je Jezus mene prosil, da naj bom milosten do tistih vojakov tam dol, mislim, da bo točno Kongo, ni mi pokazal države, kjer država je bila, pa intuicijo, tisto, kjer sem bil, pa je to ta, pa pol čez kakšen mesec, dva, tri, je bil to članek na to temo, kako tam pošiljajo čez Minska polja otroke. Jaz sem pa tam bil. V duhu. In mi je prosil milost na tiste vojake. Milost. In jaz sem razumel, zakaj ta milost, ampak grozljivo pa je bilo tak, da ni zazdržen. Mislim, ko se na to spomnim,
Si mislim, joj, pa tudi če bi me bilo kaj naredili, pa tudi če bi mi dali tisto radioaktivni polonij, pa da zbolim, pa da dobim raka, pa umrem, pa to ni nič. Pa to ni nič. Pa tudi, ko bo čas za njih prišel, pa ko me bodo zmasakrirali, pa ni nič. Ampak moj čas za njih še ni prišel. Mi moramo biti postopni našega Boga, ne? Jer meni da to vete, ne? Če ne se pa preberte tudi Faustino Kovalsko. Ja moraš iti pod trpljenjem. Kako morajo iti pod Elija, Levijevi sinovi, dva proroka iz razodetja 11? Kako? Ubiti morajo biti. Točno tako. Ni druge. Ni druge poti. Satan in ta svet mora iti proti njih. Ko izvršijo nalogo, morajo biti ubiti. Zmasakrirani. Ampak do takrat? Do takrat pa ni bojazni. Mislim, se takrat tudi ni bojazni. Ker si itak pa z Bogom, kako je izrazodete, da narazite, ko bodo zdaj pred Jezusem povratkom, ko bojo močenci, mnogi. Ampak to so močenci. Pričevalci. Za vse večne čase. Pa so pa še preroki, Levijevi sinovi, sodniki, Elija. Tudi te so. Pa še kaki bitci. Pa še bi se koga našlo. O, ja, sej, mogoče sem kaj povedal, no, ampak vsaj, no, za konec, ne, vsaj tisti, mi, ki se ne rabimo delati kompromisa s tem svetom, s satanom, s temi ljudmi, ki zavračajo spoznanje in zavračajo Boga, s to duhovščino, katera se ne zaveda, da je že jim sojeno, da bodo zmasakrirani. Ki ne kličejo kesanju. Kesanju, kresnemu kesanju. Kot na primer, sem se mislil videl narediti na to temo. Kot na primer, kaj so že? Prenova v duhu. Na primer. Fantastično. Bil sem eno trikrat tam, ne, od začetka tak. Dokler, seveda, polko si sam, pa takrat sem bil še malo lep suh, 40 dnevni posel, pa tako še dobro sem zgledal, pa relativno dobro sem še zgledal, ne, nisem imel tako 115 kil, pa tiste čase moj 40 dnevnih postov. Pa potem ženske te začnejo gledati, pa te je ena krtan za mano začela hoditi po vse, ne. To je socijalno druženje. Pa to je, Bog je naš, Bog je vse krasen. Manjka jim. Ogromno jim manjka. Ogromno. Sploh v času sodbe jim manjka ogromno. In delanje kompromisov je ogromno. Ogromno. Tudi tam. Tudi naša Vitkina je enako kot jaz. Ne more biti, ko smo se videli, jaz ne more biti, ona je tudi baje na par, kaj te rekla. Ne moreš delati kompromisov. Ne moreš biti s njimi. Prenova v duhu je mogoče eventualno dobro toliko, koliko nekatere, ki nimajo vere, pripelje vsaj do vere, do tistega prvega kamenčka, ampak že to je narobe, ker Janez Krstnik in Jezus Kristus, kako vedno pove, kako sta prišla, ker je čist temeljno, jasno ko bijeli dan, enostavno, da bolj ne more biti. Ne more biti. Kaj sta rekla? Kesajte
se nebeško kraljestvo se je približalo. Pa to je čisto enostavno. Pa to vsak župnik, ki bi prišel v cerkev, ko bi videl svoje vernike, bi mogel samo to reči. Pa čudeži bi se dogajali, ne bi oče James Manetskal rabo to poslušati, da ker niso tvoja delo, pač nisem zdaj našel, no. Te sem prej prebral, ne? Nisi uzdravljeno hrobe, nisi ure, nisi nič. Spotaknil se bo prerok. Kaj se nisem slučajno spotaknil, in to, in to hudo. Ampak je pa zanimivo, ne? In ugonobil bom tvojo mater. Konkretno. Konkretno. Celo moja mama se očitno najde v svetem pismu lahko. Jaz se najdem v istem stavku, no? Če drug ne. In po današnjih tistih je itak to dokaj jasno. To ni nobene dileme, vse premenjene. Vsaj tisti, taki, kot sem jaz, nekaj ne rabimo delati kompromisa s tem gnilim svetom, s to gnilo duhovščino, s to gnilo politiko, s temi gnilimi ljudmi in vsemi, ki jih podpirajo, ampak, ki se zavedamo, da živimo v času sodbe, da živimo pred Jezusovim povratkom, da nas naša mati Marija tudi na to pripravlja. Mi moramo kričati, ker če ne, če ne bomo mi kričali, če ne bom jaz kričal, če ne boste vi kričali, bo kam ne kričalo, kam ne bo kričalo? Duhovščina ne bo. Ne bo. Ker nimajo tega duha, niso tega duha. Oznajo. Takrat, ko sem pol litak, ker ne morem več njim dati podpore, ne, zaradi tega, kakak na sobe delajo, ne. Znajo, grozi z drugim, lejte, tako je tista kaplan, ne grozu sred maše, gledajte, še vsi veste, kjer je zdaj tu med nami, ne, v Črnomlju. In mirkajte se, da ne bote vsi, ki bote izobčeni iz cerkve. Čakaj malo. A vam nisem slučajno sodil, da bote. Sicer to je bilo potem, ne? Zmasakrirani. Ste pod sodbo. Gospod Kaplan Črnomanski. Ste pod sodbo zmasakriranja. Gospodu Črnomanskemu Kaplanu ga upozorite, da je pod to sodbo. Sem rekel, da je pod to sodbo. Se ne je resno kasa. In spreobrne, ker je pod sodbo zmasakriran. Očitno ne služi živemu Bogu. Služi pa, kakor pravi oltarju, ali duhovščini, ali lažnemu proroku Frančišku, ali škofom, ki posluša lažnega proroka Frančiška, ki postavijo te isti vatikanska struktura, ki so itak pod sodbo zmasakriranja. Se bo zdaj ta novi nadškof, ali škof novomeški, kesal, a se bo, pozivam javno, da se kesa. Javno! In če je to težko, pride ga čisto enostavno, ko v pršek svi